Lep pozdrav, spoštovani in dragi gledalke in gledalci, še z moje strani. Pred nami je še predzadnja tekma 22. kola. Slika prihaja iz Velenja, kjer se bosta na stadionu ob jezeru udarila Rudar in Mura. Je bil to prekršek Roka Sirka, zelo pomembna žoga, do katere je zdaj na sredini prišel Nik Lorbek, pa le malce preveč odmeril tole podajo proti Karničniku, ki ga je zaneslo potem precej bolj v stran, lahko pa bi imel na voljo ena na ena, o, prečka! Šturm, dobra podaja, spet gneča v kazenskem prostoru in za las mimo tule, stalno išče... Odkrite so igralce spredaj, toda leti imajo zdaj v teh trenutkih malo manj prostora, kajti dobro na igrišču stojijo Knapi, tu se ga je zdaj nekaj odprlo za Koltra v med prostoru, lepo je sprejel žogo, podal naprej, to je priložnost za Muro! Velika priložnost za Marošot, je pa prostor za protinapad Rudarja, ki napada s četverico nogometašev. Fenomenalen strel od daleč in še boljša obramba Matka Obradovića. Peričić, dobro, Peričić proti Lorku, a zdaj Kous, Horvat. Tomi Horvat, dobra zamisel, podaja proti Roku Sirku, kar Ničniku ni uspelo streljati na vrata. Ja, tule bo Bobičanec dovolj hiter, da pride do žoge, to je jasno, tam ima pred seboj samo Pušavarja, še vedno Luka Bobičanec, odlična podaja! Dobro, so žogo zdaj pripeljali domači do Črnčiča, ki ima pred seboj veliko prostora. Leon Črnčič podaja kanski prostor, priložno za Aljaža Krefla, krasen gol! Imenitna podaja, še boljši zaključek Aljaža Krefla in izid je 1-0 za Rudar in zdi se, da so Knapi spet zelo blizu popolnemu uspehu ob zelo težavnem in težaškem delu proti neugodnemu nasprotniku, kot je bil predtem Krško, kot je danes Mura. A spet do žoge domači nogometaši Škoflek, vešče preigrava, tu se zdaj vključuje tudi Krefel, vendar Krefel je telefoniral svojo namero, kako je tu Obradović ostal kot v kopanu, trenutku je nemara ocenil, da tu... Peričić, pa Čeri Magić, strel na vrata, ni bil najbolj prepričljiv Matej Radan na koncu. Sirk ni mogel do odbite žoge. Hvala lepa za izjemno športno predstavo, gostom seveda srečno pot domov, pa se vidimo spet na naslednjem obračunu Rudarja doma, 30. Ja, verjetno ste vi bili na nekateri drugi tekmi kot pa jaz. Jaz to nisem videl, da ima Mura vse niti v svojih rokah. Mislim, da smo imeli mi veliko število priložnosti v drugem polčasu, Radić trikrat sam pred vratarjem, rezultat bi lahko bil še višji. Čestitam pa svojim fantom za izredno borbenost, za aktivno igro, za agresivnost. Normalno, da je Mura izredno dobra ekipa, da so imeli posež žoge, to da jaz... se res ne zamirite, sploh ne strinjam z vami. Mislim, da smo taktično odlično odigrali tekmo, zadeli in potem kontrolirali potek srečanja. Včasih sama borba ni dovolj, včasih treba tudi realizirati zadeve, katere si pripravil. Enostavno mislim, da smo imeli dovolj situacij, da bi lahko tekmo obrnili v našo korist. Rudar je izkoristil eno našo nepazljivost, nas kaznoval, tako da z naše strani pristop odličen, dominacija v igri odlična. Dejstvo pa je, da moramo zadeti iz te priložnosti, če želimo zmagati.